Živijo. September je tukaj, šola se je začela. Evo, mi bomo pa že želeli s tem snabra zvajenka. Da najprej predstavljam spet, mama je nova sodelovka Sara. Živijo. Prijetna mlada gospodična, ki vas bo razvajala. In malo, kaj še počela. Strigla barvala, ni da ni. Ja, ne? Bomo videli. Okay, mi pa vedemo, kar se bo ta žreba, se pravi. Razvajenka meseca oktobra, in tu ste jo žrebala kar Sara. No, da vidimo, kakšna roka je. Tina Brgles. Brgles. Bravo, Tina. No, dajmo še za rezervo, če se slučajen Tina zaradi kakršnega koli razloga premisle, ali pa če je lik sprezega nas sveže, dajmo še eno rezervico. Je pa Snežana Cvijič. Odlično. Če slučajno Tina iz kakršnega koli razloga ne bo, bo Snežana z nami, drugače pa izkoristite dan do konca, poletje je brka ne za nami. Mi pa vas čakamo tukaj. Se vidimo. Čau. Čau.